prav prvi vikend v maju se po celem svetu odvijajo sprehodi, ki nekako obujajo spomin na Jane Jacobs. Ona je bila pa zelo, zelo znana, v bistvu niti ne urbanistka, ampak gospa, ki se je zelo veliko ukvarjala v življenju z urbanizmom in je propagirala predvsem to, da mesta morajo biti namenjena za pešce. Da mesta, ki so primerna za pešce, kjer ljudje uporabljajo, se pravi, površine za hojo, kjer hodijo peš v trgovino, peš recimo grejo na kavo in tako naprej, so veliko bolj prijetna za življenje in pa tudi recimo tukaj se dogaja potem bistveno višja dodana vrednost v družbenem kapitalu in tako naprej. Ne. In ona recimo, ona je bila iz Kanade, ne, potem je šla pa v New York in se je zelo veliko udejstvovala v New Yorku, zelo veliko je sodelovala pri pripravi raznih urbanističnih projektov in to predvsem tako, ne, da je nasprotovala vsem tistim megalomanskim projektom, ki so se dogajali v mestu. In v bistvu gospa je leta 2006 umrla in leta 2007 se je organizacija Jane's Walk v Kanadi prvič lotila teh sprehodov in te sprehodi so se v lanskem letu odvijali v 75 mestih po celem svetu, bo čez 500 sprehodov, letos pa mislim, da se zna zgodi, da jih bo že kar še enkrat več, pa veliko večjih mest. To se pravi, vse ta ideja o tem se širi in tudi mi smo to idejo letos prvič prinesli v Kamnik in tudi upam, da bomo nadaljevali naslednje leto. Zdaj pa pripravili smo danes tukaj en sprehod, čez mesto in pa predvsem ob reki Kamniški Bistrici, kjer bi se probali malo pogovoriti in malo razložiti neke probleme, ki se nahajajo v Kamniški Bistrici in predvsem kako bi v bistvu nekako podprli to idejo o peš dostopu, recimo o nekem mestu, ki je prijazno hoji in pa pešcem.